Sem Roza in imam trgovino Rozamunda na mestnem trgu v Škofji Loki. Trgovina nudi trenutno izdelke več kot 50 različnih slovenskih ustvarjalcev, ki so primerni za darila, spominke ali pa za osebna razvajanja. Nudimo vse od nakita, kozmetike, keramike, hišnega tekstila pa do različnih izdelkov za dom. Trgovino sem odprla leta 2016 z namenom, da v starem mestnem jedru ponudim Ločanom in obiskovalcem možnost nakupa kvalitetnih slovenskih izdelkov na enem mestu. Izkušnja nakupovanja v starem mestnem jedru se mi zdi neprimerljiva z nakupovanjem v velikih shopping centrih, sploh če gre za neke izdelke, ki so bili narejeni s srcem in v bistvu vsak nos v sebi zgodbo posameznika, ki ga je naredil. Trgovina Rozamunda se nahaja na mestnem trgu 5 v Škofji Loki. Spremljate pa lahko tudi na socialnih omrežjih, in sicer Facebooku in Instagramu pod imenom Rozamunda Store.